Spoštovane gospe in gospode, danes sem kot predsednik republike in vrhovni poveljnik obrambnih sil v skladu z zakonom sprejel letno poročilo o pripravljenosti slovenske vojske za leto 2016. V poročilu, ki ga pripravi generalštab, je pripravljenost slovenske vojske za delovanje v miru ocenjena z poprečno oceno zadostno. Generalštab ocenjuje pripravljenost slovenske vojske v krizi ali v vojni za nezadostno. Najbolj problematična je prvič popolnjenost enot s kadri in opremo, drugič stanje opreme, tretjič njena razpoložljivost in četrtič sposobnost dolgotrajnejšega delovanja. Za voljo teh ocen generalštaba v poročilu sem dolžan ugotoviti, da slovenska vojska ostaja na najnižji ravni sposobnosti delovanja. Ker je pomemben razlog za tako stanje nizek proračunski izdatek za slovensko vojsko, pa je vendarle spodbudno, v bistvu po dolgih letih zelo spodbudno, da se je trend padanja teh izdatkov končno zaustavil in v zadnjem letu tudi rahlo povzpel. Postopno povečanje vojaških izdatkov v skladu z našimi potrebami in možnostmi lahko omogoči slovenski vojski, da brezhibno opravi vse svoje naloge v vseh razmerah. Mednarodne varnostne razmere so se v zadnjih letih poslabšale. Soočamo se z starimi in novimi varnostnimi tveganji. Ker Slovenija ni neposredno vojaško ogrožena, se lahko na to poslabšanje varnostnih razmer odzove s postopnim in premišljenim povečanjem izdatkov za obrambo in posodobitev nacionalnega varnostnega sistema. V morebitnem primeru bistvenega in nenadnega poslabšanja varnostnih razmer v našem neposrednem okolju pa bi bilo seveda potrebno slovenski vojski hitro in izdatno finančno pomagati. Glede na vse, kar danes lahko vidimo, vemo in razumemo, tako glede varnostnih razmer kot okrevanja slovenskega gospodarstva in drugih pomembnih okoliščin, lahko kot predsednik republike in vrhovni poveljnik obrambnih sil predlagam postopno in premišljeno povečanje vlaganj v vojsko, premišljeno in učinkovito posodobitev celotnega varnostnega sistema, ki vključuje še policijo, obe obveščevalni službi in civilno zaščito. Zaenkrat, po mojem mnenju, še nič ni usodno zamujeno glede tega. Ne smemo pa več odlašati. Spodbudno je, kot sem dejal, da je po daljšem času ustavljen trend padanja vojaških izdatkov, spremenjene varnostne razmere in gospodarsko okrevanje pa od nas na eni strani terjajo in hkrati omogočajo, da po daljšem času obrambni sistem tudi bolj izdatno finančno podpremo. Zdaj pa k nemara najbolj bistvenemu vprašanju. Zakaj se lahko kljub nizkim ocenam pripravljenosti v tem trenutku in v primeru poslabšanih razmer zanesemo na slovensko vojsko? Zato, ker je najpomembnejši faktor od vseh, človeški faktor, odstopajoče pozitiven. Predanost in profesionalnost častnikov in vojakov sta, zlasti glede na okoliščine, v katerih delajo, izjemni. Ne smem in nočem mižati pred dejstvom, da so v celoti zadovoljni s svojim statusom, niso. Toda, vkolikor bi se počasi, postopoma, stvari vendarle začele premikati na bolje, imamo v njih najpomembnejši steber vojaške in siceršnje nacionalne varnosti. O tem ni dvoma. V pripravah na sprejem tega poročila sem obiskal logistično brigado, odgovorno za oskrbo in vzdrževanje, 72. brigado, kot eno od dveh bojnih brigad in center vojaških šol, odgovoren za izobraževanje in razvoj vojaških ved. V teh enotah je skoraj polovica pripadnikov slovenske vojske. Glede na videno in predstavljeno, po odkritih pogovorih z njimi ocenjujem,
da so vojaki in vojakinje svoje redne naloge v letu 2016 opravili z odliko. V 9 mednarodnih operacijah in takojšnjih odzivnih silah je v letu 2016 na dan delovalo skoraj 450 pripadnikov slovenske vojske. V podporo zaščiti in reševanju ter policiji v begunski krizi je bilo vključenih nad 2300 pripadnic in pripadnikov slovenske vojske. Helikopteri slovenske vojske so v reševalnih nalogah opravili še enkrat več ur kot leto poprej in sodelovali v skoraj 400 reševalnih akcijah. Vendar pa ta predanost sama po sebi ni dovolj oziroma ni vzdržna. Številke kažejo, da vojaški poklic ni več konkurenčen poklic v slovenskem okolju. Izboljšanje gospodarskega položaja siceršnjega, odpiranje novih delovnih mest, boljši pogoji zaposlitve v sorodnih poklicih bodo seveda imeli nadaljni učinek na stanje in razpoloženje med vojaki in v slovenski vojski. Nizki prejemki, zaposlitev za določen čas, zlasti skrb, kaj bo po 45. letu. Vse to seveda vpliva na njihovo razmišljanje in delo. Zato je potrebno postopoma, ne čez noč, razumno, vojaški poklic ponovno vrednotiti, tako glede statusa, kot tudi glede plačila. In samo na ta način bomo, kot sem rekel, postopoma, lahko ohranili tudi bojni značaj slovenske vojske. Ne zaključim. Vse to, zavedajoč se tudi velike in izjemno pozitivne vloge slovenske vojske v vseh primerih naravnih in drugih nesreč, v domovini ali pri našem sodelovanju v zavezništvu NATO ali v našem sodelovanju v mirovnih misijah in operacijah v mednarodni skupnosti. Vse to nas napotuje na bolj odločno premišljanje in seveda tudi ukrepanje glede posodobitve slovenske vojske in celotnega nacionalnega varnostnega sistema. Slovenija je relativno varna država, moramo storiti vse, to je naša dolžnost, da tako tudi ostane. Ministrica za obrambo. Spoštovani, letošnja ocena pripravljenosti slovenske vojske žal še ni takšna, kakršno bi si želeli. Kaže pa manjše pozitivne premike. Ne le letos, še nekaj let bo odražala večletno zmanjševanje vlaganja v razvoj in posodabljanje obrambnega sistema, kot posledica ekonomske krize, v kateri je bila naša država v zadnjih 8 letih. Najprej pa naj poudarim, poročilo je samostojno pripravil generalštab slovenske vojske po zahtevni metodologiji. Na podlagi lani izvedenega strateškega pregleda obrambe, ki pa kaže bistveno širšo in jasnejšo sliko stanja pripravljenosti na področju obrambe, pa lahko zatrdim, da je bilo izvedenih več ukrepov v pravo smer, kot jih morda kaže letošnja ocena pripravljenosti slovenske vojske. Izpostavila bi le 3 najpomembnejša področja. Zagotovitev in poraba finančnih sredstev, dogovori o prioritetah in izgradnja zmogljivosti Slovenije za prihodnje obdobje ter izboljšanje položaja pripadnika slovenske vojske. Pod prvič, realizacija obrambnih izdatkov v 2015 je znašala 343,9 milijona evrov, v 2016 389,2 milijona evrov. Realizacija finančnega načrta slovenske vojske je bila v letu 2016 302 milijona evrov. Od navedenega finančnega načrta je bila realizacija investicijskih odhodkov in vzdrževanja v letu 2015 22, v letu 2016 pa 28,1 milijon evrov. Po več let trajajočem padanju obrambnih izdatkov glede odstotka BDP nam je le to uspelo ustaviti. V nominalnem smislu pa smo v letu 2016 obrambni proračun povečali za 12%, če gledamo v povprečju v NATO za 3,8%. Teh dodatnih 39 milijonov je bilo porabljenih za delovanje slovenske vojske v okviru obvladovanja migrantske problematike, zlasti za plače pripadnikov slovenske vojske in za stroške vzdrževanja, za pokritje vseh zaostalih plačil do mednarodnih organizacij. Prvič po večjih letih nimamo več odprtih neplačanih obveznosti, ostalo pa smo dodatno namenili za vzdrževanje tehnike slovenske vojske.
Obrambni proračun v letu 2016 je znašal 1,01 BDP. Izpolnili smo dane zaveze, zaustavili smo trend padanja in povečali obrambni proračun. Večino sredstev žal še vedno namenjamo za plače ter operativno delovanje, zlasti vzdrževanje, pripravljamo pa vse aktivnosti za modernizacijo. V letu 2016 smo nadaljevali z izvajanjem ključnih projektov opremljanja z oborožitvijo in vojaško opremo in z drugimi sredstvi potrebnimi za delovanje Slovenske vojske ter infrastrukturnimi projekti. Naj omenim le najpomembnejše. Nakup bojnih uniform, nakup potrebnih količin streliva različnih kalibrov, zaključili smo nadgradnjo helikopterjev Cougar. Ravno tako je oblikovana ključna zmogljivost, motorizirana bataljonska bojna skupina, njena bojna pripravljenost je bila preverjena in potrjena po NATO-vi metodologiji. In še kupico drugih projektov, ki pa jih bomo podrobneje predstavili na podelkovi novinarski konferenci. Izvedli smo zahtevne postopke javnih naročil in sklenili pogodbe, okvirne sporazume, na podlagi katerih zagotavljamo kratke dobavne roke, optimalno oblikovanje zalog in gospodarno upravljanje s finančnimi viri, kar ima lahko za posledice tudi učinkovito izvajanje logističnih procesov. Kot drugo, glede dogovorov o prioritetah in izgradnje zmogljivosti za prihodnje obdobje. Lahko ocenim, da uspešno potekajo dogovori za cilje zmogljivosti v okviru zavezništva za Republiko Slovenijo. So v skladu z nacionalnimi pričakovanji in so sprejemljivi. Zaradi zahtevnosti priprave ustrezne dokumentacije in dolgotrajnosti postopkov ter kratkih rokov za realizacijo smo k aktivnostim že pristopili. Generalštab je že izdelal osnovni investicijski dokument za zagotovitev oklepnih vozil za ustrezno oborožitvijo. Vlada se je v decembru seznanila s strateškim pregledom obrambe in naložila naloge za izboljšanje obrambne sposobnosti in odpornosti Republike Slovenije. Ob tem je izrazila namero za zagotovitev nominalne rasti na ravni 20 do 30 milijonov letno. Naše ambicije so bile večje. Finančna sredstva za izgradnjo ključnih zmogljivosti bodo zagotovljena predvidoma iz rednega proračuna ter iz računa dezinvestiranja na obrambnem področju, torej z odprodajo stvarnega premoženja. In tretje ter najpomembnejše, položaj pripadnikov in pripadnic Slovenske vojske. Na zadnji dan lanskega leta je Slovenska vojska štela 7812 pripadnikov, od tega 6920 STAS in 892 pripadnikov PPRS, kar pomeni povečanje za 0,3 na račun PPRS. Majhen napredek, s tem nikakor nismo zadovoljni in nadaljujemo z dodatnimi ukrepi za pridobivanje kadra. Pri tem naj samo omenim, da smo za prostovoljno služenje vojaškega roka omogočili več lokacij in v večjih terminih, prej bilo to možno le v Vipavi. Hkrati pa smo dvignili višino prejemka, ki ga posamezniki prejmejo v času služenja. Strateški pregled obrambe nam je dal jasno in natančno sliko stanja obrambnega sistema in kot tak predstavlja verodostojno in kritično oceno ravni razvoja. Na podlagi tega smo že pripravili načrt uresničevanja sklepov, ki poteka na različnih ravneh. Od prenove zakonodaje na obrambnem področju, pregleda in prenove temeljnih dokumentov nacionalne varnosti, preoblikovanja obsega in strukture Slovenske vojske, zagona modernizacije v skladu s cilji zmogljivosti 2017 ter izboljšanjem kadrovske sestave Slovenske vojske. V zvezi z izboljšanjem položaja vojakov smo pripravili celovito prenovo temeljne obrambne zakonodaje, nov ZOBR in ZSSV, ki sta trenutno v medresorskem usklajevanju. Kot najpomembnejše pri obeh zakonih bi izpostavila ustreznejšo ureditev zaposlovanja vojakov po 45. letu starosti, natančnejšo ureditev službene poti, boljše rešitve glede delovnega časa, uskladitve plačila pripravljenosti s primerljivimi poklici, možnost odkupa stanovanja z neposredno pogodbo ter podobno. V vladno proceduro smo tudi že vložili spremembo uredbe o uvrstitvi formacijskih dolžnosti in nazivi Slovenske vojske v plačilne razrede, ki sovpada z pogajanji za odpravo plačnih anomalij. Lahko zaključim, da imamo sedaj osnovne pogoje za premike, za razvoj in posodobitev Slovenske vojske. Naloge so opredeljene, napake, ki so narejene bile v preteklosti ter pomankljivosti, ki znižujejo oceno pripravljenosti Slovenske vojske, so jasne. Za odpravo nekaterih bomo potrebovali večletno postopno vlaganje,
saj bi bila njihova odprava tudi v primeru takojšnjega znatnega povišanja finančnih sredstev zaradi njihove zahtevnosti nemogoča v kratkem času. Nekatere pomankljivosti pa je mogoče odpraviti že prej, predvsem za boljšo organizacijo, bolj natančnim načrtovanjem in izboljšanjem delovnih procesov. Od sodelavcev in načelnika pričakujem, da se pomankljivosti in nepravilnosti, ki jih ugotavlja to poročilo in strateški pregled obrambe in za katere ni ovira v izdatnih finančnih sredstvih, nemudoma odpravijo. In naj zaključim. Za dobro dosedanje delo se vsem zahvaljujem. V prvi vrsti pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske ter njihovim poveljnikom, generalštabu Slovenske vojske in načelniku, sodelavkam in sodelavcem v upravnem delu ministrstva. Ocenjujem, da vsi skupaj delamo za isti cilj, za zagotovitev učinkovitega in zdržljivega obrambnega sistema, ki bo zagotovil potrebno raven obrambne sposobnosti države. Zahvaljujem se za vso izraženo podporo, tudi za konstruktivno kritiko. Več podrobnejših informacij pa vam bomo lahko skupaj s sodelavci predstavili v ponedeljek na novinarski konferenci. Hvala. Spoštovani, skladno s pravilnikom o izvrševanju obveznosti do predsednika republike na obrambnem področju sem izvedel poročanje o pripravljenosti Slovenske vojske za leto 2016. S stanjem na dan 31.12.2016. Ocenevanje pripravljenosti enot in poveljstev Slovenske vojske je bilo izvedeno po predpisani metodologiji, enaki kot v preteklih letih in je tudi izredno zahtevna. Slovenska vojska je dobro usposobljena in pripravljena ter organizirana za izvajanje nalog v miru z razpoložljivimi viri. V letu 2016 smo izvedli vse dodeljene naloge skladno z dodeljenimi finančnimi viri. V letu 2016 se je zaustavilo padanje proračuna za Slovensko vojsko. Proračun se je glede na leto 2015 povečal za okoli 35 milijonov evrov. Dodatno dodeljena finančna sredstva so pozitivno vplivala na povečanje kredibilnosti v mednarodnem okolju. Večji del povečanja sredstev je bil namenjen poplačilu stroškov sodelovanja Slovenske vojske pri reševanju migrantskih razmer in poplačilu zapadlih mednarodnih obveznosti, manjši del pa za redno vzdrževanje zračnih plovil. Izpostaviti želim naslednje. V lanskem letu smo posebno pozornost namenili načrtovanju in izvedbi usposabljanj. V primerjavi za letom 2015 smo povečali število dni terenskega usposabljanja na posameznika, število sodelovanj s poveljstvi in enotami zavezniških in partnerskih držav, ter povečali skupno število pripadnikov na usposabljanjih in vajah doma in v tujini. Slovenska vojska je odlično izvedla vse dodeljene naloge v podporu delovanja sistema varstva pred naravnimi in drugimi nesrečami. Število reševalnih akcij se je v primerjavi za letom 2015 izrazito povečalo. Posadke so izvedli skupaj 391 reševanj in posredovanj. Izvedli smo 28 gašenj, 166 helikopterskih nujnih medicinskih prevozov in 197 helikopterskih reševanj v gorah in 11 letalskih prevozov darovanih organov iz tujine. Slovenska vojska je zelo dobro in v velikem obsegu sodelovala s policijo in civilno zaščito pri reševanju migrantske situacije, kar je pozitivno vplivalo na izboljšanje skupnega delovanja med Slovensko vojsko, policijo in civilno zaščito. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske zelo dobro delujemo v mednarodnem okolju. Na 9 mednarodnih operacijah in misijah je rotiralo skupaj 750 pripadnic in pripadnikov s povprečno 295 pripadniki v rotaciji, kar je 4,3% mirnodobne sestave Slovenske vojske. Smo verodostojen partner tako na mednarodnih operacijah in misijah, kot tudi na mednarodnih vojaških predstavniških ter tudi mednarodnih vajah. Slovenska vojska je skupaj za Ministrstvom za obrambo v letu 2016 povečala intenzivnost izvajanja ukrepov na kadrovskem področju s ciljem pridobivanja in zadrževanja kadra v Slovenski vojski. Pozitivni učinek, da se skupni obseg mirnodobne sestave povečal na račun pripadnikov prostovoljne pogodbene rezerve. Kljub temu pa se je število pripadnikov stalne sestave zmanjšalo glede na leto 2015.
Obstaja pa veliko tveganje stagnacije zaposlovanja v slovenski vojski, saj postaja poklic vojaka zaradi nizkih plač na trgu dela nekonkurenčen. Javnost pri meritvah javnega mnenja še naprej izraža visoko stopnjo zaupanja v slovensko vojsko kot inštitucijo. Ocenjujem, da je slovenska vojska na zgore naštetih segmentih dosegla napredek glede na preteklo leto in da je sposobna izvajati naloge z razpoložljivimi bojnimi in nebojnimi sredstvi, med kateri spada tudi oborožen boj. Kar pa sicer ne odraža vseh potreb, glede na sodobne standarde in načela poštene delitve bremen v zavezništvu. Slovenska vojska bi v primeru potreb izvedla obrambne naloge in se ob ustrezni podpori z materialnimi in kadrovskimi viri dopolnila za izvajanje dodeljenih nalog. Pripravljenost slovenske vojske leta 2016 je bila na enaki ravni kot leta 2015. V sklopu pripravljenosti se je izboljšalo le področje usposobljenosti, nespremenjena pa so ostala naslednja področja. Kadrovska popolnitev mirnodobne sestave, popolnitev za oborožitvijo in opremo, vojaška infrastruktura in načrti uporabe. Torej, ko smo ocenili kadrovsko popolnitev in razvoj ter izgradnjo zmogljivosti, s katerim bi povečali njeno moč, je pripravljenost slovenske vojske ostala nespremenjena glede na leto 2015, saj večjih vlaganj v sodobne oborožitvene sisteme za povečanje njene moči ni bilo. V prihodnjih letih slovenska vojska potrebuje izdatnejša, v preteklosti že predvidena finančna sredstva, tako za nadaljevanje opremljanja in modernizacije ter vzdrževanje profesionalnega in bojnega karakterja, kot tudi za izgradnjo zmogljivosti za potrebe nacionalne obrambe in zavezništva. K slednjemu se je kot članica NATO zavezala Republika Slovenija. Brez znatnejših dodatnih finančnih vlaganj v ustrezno opremljenost in izboljšanje materialnega statusa pripadnic in pripadnikov slovenske vojske, se bo razvoj slovenske vojske v prihodnji še bolj slabil. Spoštovani, zahvaljujem se vrhovnemu poveljniku obrambnih sil za podporo in ministrice za obrambo ter vsem tistim, ki ste podpirali slovensko vojsko. Spoštovane gospe in gospodje, po najboljših močeh bomo skušali odgovoriti na vaše vprašanje. Miha Orešnik, kanala. Gospod predsednik, dejali ste, da se je treba odzvati s postopnim, premišljenim povečanjem izdatkov. Predvideno je, kot je tudi ministrica dejala, od 20 do 30 milijonov na leto. Je to dovolj, po vašem mnenju, ali v tem trenutku še vedno premalo in je v bistvu samo nek začetek? Hvala. Torej, trend padanja je zaustavljen, opazan je celo trend povečevanja izdatkov. To je v redu in je dober znak in obet glede prihodnosti. Veliko smo se tudi danes na tem sestanku pogovarjali o najnujnejših sredstvih in o optimalnih sredstvih. Glejte, vsaka vlada v določenem obdobju skupaj z državnim zborom ekonomizira z vojaškimi izdatki oziroma z izdatki za nacionalno varnost. Če so mednarodne razmere mirnejše, predvidljivejše, je oportuno tudi zmanjšati te izdatke, zlasti če so potrebe na drugih resorjih aktualnejše. Ko so razmere, tako kot zdaj, manj predvidljive, ko so varnostne razmere zaostrene, je tudi zaradi tega in, hvala Bogu, zaradi dejstva, da je Slovenija gospodarsko okrevala, zdaj mogoče in potrebno namenja za slovensko vojsko več denarja. Seveda pri tem paziti, da s tem povečevanjem ne bi ogrozili drugih stebrov varnosti, socialne in drugih. Zato bo potrebno stalno, ves čas, premišljeno ugotavljati, koliko lahko v nekem času slovenska vlada in državni zbor povečata te izdatke zato, da bi jih lahko tudi popolnoma premišljeno, strokovno in brezhibno, transparentno vojska namenila za to, da bi se dvignila ocena njene ravni pripravljenosti v času miru in ocena ravni njene pripravljenosti za morebiten čas krize ali vojnih spopadov.
Ministrica in načelnik boste v ponedeljek, tudi glede tega, lahko v odgovorih natančnejša. Mislim pa, če smem ob robu vašega vprašanja reči neko moje mnenje, da so odkrite besede pri javnem poročanju o stanju v slovenski vojski pripomogle k temu, da se je javnost za razumevanjem odzvala na pričakovanje, da bodo izdatki za varnost večji, tudi in predvsem zaradi tega, ker lahko javnost sama vidi, da so se varnostna tveganja povečala. V tem smislu zdaj tako v politiki kot v širši javnosti vlada večje razumevanje, večja pripravljenost za te izdatke, nihče od nas pa nima dvom, nima nobene dileme, da, in to je edino prav, bo javnost zelo budno spremljala, zakaj bodo ti izdatki šli. Deloma, ni nobenega dvoma, bodo šli prav gotovo tudi za plače in za ureditev socialnih razmer vojakov. Vendar v osnovi za usposobljenost vojske in njeno opremo. Prosim. Juri Debina, 24 ur. Gospod predsednik, veliko je govora o nezadostnih, neustreznih sredstvih. Zdi se, da na nek način, če bi ta sredstva bila, bi bila ocena popolnoma drugačna. Pa vendarle se včasih zdi, da se včasih zapletamo z različnimi pristopi, koncepti. Ministrica ne nazadnje na koncu svoje izjave tudi govorila o ovirah, ki nimajo vzroka v samih sredstvih. Koliko ste se pogovarjali, jaz verjamem, da vodstvo varnostnega sistema uživa vaše zaupanje, pa vendarle me zanima, če se strinjate z njihovim vodstvom in v kontekstu vsega tega tudi drugo, oziroma pod vprašanje, kako gledate na ideje o zmanjšanju stalnega sestava profesionalne vojske? Hvala. Glejte, jaz nisem poznavalec varnostnih sistemov, tudi ne vojaškega, sem pa predsednik republike in vrhovni poveljnik obrambnih sil, ki se tudi zanašajoč na strokovne ocene aktualno odziva tako na razmere, kot tudi na to, da se cel varnostni sistem, vključno z vojsko kot vojaškim stebrom nacionalne varnosti, izboljša. Vi veste, da sem pred 2 letoma prvič upozoril na to, da se razmere v svetu poslabšujejo in da ni potreben samo večji izdatek za vojsko, ampak da potrebujemo posodobitev celotnega nacionalnega varnostnega sistema. Bodimo pošteni eden z drugim. Ko so bile po ustanovitvi naše države in koncu osamosvojitvene vojne, zlasti pa po koncu neposrednih vojaških spopadov na Zahodnem Balkanu, ustvarjene relativno mirne razmere v naši okolici in se je pričakovalo, da bodo te pravzaprav neka stalnica bodočega obdobja, ne javnost, pa tudi ne politika, ni imela razumevanja za pomembnejše investicije v vojaški sistem. Zdaj, zlasti predvsem zaradi spremenjenih varnostnih razmer, javnost ne samo razume, ampak tudi pričakuje, da bomo odgovorni, pametno, premišljeno, transparentno investirali v varnost toliko, da bo raven splošne varnosti v Sloveniji tako zavidljivo visoka, kot ta hip je. O tem se strinjamo. Jaz ta hip gotovo zaupam tako vodstvo slovenske vojske, kot tudi ministrici za obrambo, da se po najboljših močeh trudijo. In moramo skupaj ugotoviti, da tudi za voljo teh poročil, za voljo vaših komentarjev, za voljo odziva v slovenski politiki, v vladi, v državnem zboru, ne nazadnje v vojski, so se stvari začele počasi spreminjati. Ampak mislim, da bi naredili največjo napako, če bi zaradi prvih znanilcev pozitivnih sprememb, prvič v generalštabu, ne da bi zato imeli predlog, spremenili oceno in so ostali pri njej, s tem, da so rekli, da je trend pozitiven. In drugič, da znajo zelo jasno povedati, kam in kako bi investirali v prihodnje, če in kolikor bo vlada in državni zbor, kolikor bosta namenila za to sredstvo. Ministrica? Ja, hvala.
ko govorimo o ceni potrebnih finančnih sredstev, je seveda potrebno gledati dolgoročno. Sama sem vse skozi zagovarjala, da je potrebno zagotoviti predvsem stabilen sistem financiranja, zaradi tega, ker vse nabave, vsi postopki so zelo dolgotrajni in gre res za velika sredstva. Naša ambicija pri sprejemu strateškega pregleda obrambe je bila, da bi v okviru vsega vedenja, s katerimi problemi se vlada Republike Slovenije sooča tudi na drugih področjih, je bila naša ambicija, da dobimo vsako leto povečanje za 30 do 45 milijonov evrov. In na takšen način bi lahko zagnali in začeli z modernizacijo v sklopu vsega, kar sem predstavila, ko potekajo pogajanja za izgradnjo ciljev zmogljivosti oziroma za to, kako bo naša vojska organizirana in opremljena tudi v prihodnje. Seveda pa, če bi pogledali, bi teh sredstev lahko porabili bistveno več. Če bi bistveno izboljšali položaj tako pripadnikom pripadnic Slovenske vojske, če bi zagotovili maksimalno opremo z vsemi zalogami, če bi gledali v to ne samo pogodbene rezerve, ampak tudi strateško rezervo, bi bilo teh sredstev lahko zelo veliko. Seveda pa se najlažje in najraje primerjamo z leto 2010, kjer je imela Slovenska vojska in Ministrstvo za obrambo na razpolago največ sredstev. Sama se bom pa predvsem prizadevala za to, da se vsa sredstva, ki jih dobimo, transparentno in učinkovito porabijo. Zato že tekajo postopki sočasno, kakorkoli že pričakujemo, da bodo cilji zmogljivosti potrjeni v sredi poletja, tako da določeni postopki, potem, ker se pričakuje, da bo ta obe srednje bataljonske bojne skupine zgrajene ena v letu 2022, ena v letu 2025, se pravi postopki, če hočemo te roke doseči, morajo potekati že sočasno. In ob tem, kar bo v ponedeljek predstavljamo, bomo iskali tudi alternativne vire financiranja. Hvala. Načelnik, to novinarsko vprašanje se tudi jaz bom zastavil, tako da prosim o vaši presoji. Vsekakor bi v prvi vrsti najprej določene vire namenil za pripadnike Slovenske vojske, za njihove plače, ter potem v njihovo osebno opremo in oborožitev. Kajti dobro počutje in varnost pripadnikov na prvem mestu. Naslednje vire bi usmeril potem v nabavo streliva in vse tako majhnih kot večjih kalibrov. V nadaljevanju bi, tako kot je tudi v skladu s cilji zmogljivosti, v povečanje ognjene moči Slovenske vojske, tukaj pa seveda tukaj govorimo o vozilih 8x8 za avtomatskimi topovi, dovozimo v vozilih za avtomatskimi minometi, ter za samohodnimi haubicami, drugo potrebno protioklepno opremo, tako za zračno obrambo, kot za protioklepni boj. Kajti temeljno poslanstvo Slovenske vojske je priprava za bojevanje in zato je potrebno ključne investicije izvajati tudi v skladu z nacionalnimi potrebami in seveda tudi s potrebami zavezništva za izgradnjo sil za bojevanje. Prosim. Tomaš Bajatoš, Planeti. Pardon, vprašanje za vse tri. Slabše varnostne razmere ste omenjali, gospod predsednik, če k temu prištejemo še manjšo oboževalno tekmo v soseščini. Kako se na vse to pripne pravzaprav vse te ideje o ponovni uvedbi pravzaprav dodatnega oziroma obveznega vojaškega roka? Ne? Zdaj tukaj, ali bi to lahko pomenilo neke vrste posodobitev tega varnostnega sistema v Sloveniji ali na nek način mogoče poslabšanje pa vrnitev k nečemu, kar smo že zdavno presegli? Nisem zagovornik vračanja k sistemu obveznega vojaškega služenja. Kot rečeno, že prej sem povedal, da nisem poznavalec, vendar pa tako iz izkušenj, kot iz strokovnih presoj, ki so mi na voljo, sklepam, da je najprimerneje, da koncept profesionalne vojske, ki smo ga uvedli slabo desetletje in pol nazaj, naredimo odličnega. Ne pa, da zaradi njegovih slabosti zdaj begamo vojsko, javnost, sebe z novimi oziroma starimi koncepti, kar bo privedlo do entropije in poslabšanja pripravljenosti vojske. To je moje mnenje. Ministrica? Hvala. Tudi zaradi tega sem v
uvodni razpravi omenila prostovoljno služenje vojaškega roka. Nanizala bi sam določena dejstva. Leta 1994 je preko 12 tisoč mladih služilo obvezno vojaški rok. Leta 2002, v aprilu 2003 je bilo to ukinjeno, jih je bilo nekaj čez 4 tisoč. Vsi ostali so se poslužili ugovora vesti oziroma takšnega ali drugačnega opravičila, da jim ni bilo potrebno služiti obvezno vojaški rok. Mi predlagamo drugačno rešitev. Do sedaj je bilo prostovoljno mogoče služiti obvezni rok, vojaški rok samo v Vipavi, v enem terminu. Mi sedaj to zopet omogočamo na večjih lokacijah, najmanj 4 zaenkrat, v primeru interesa jih bo še več, ter v večjih terminih. Nekaj malega smo tudi povišali prejemek vsem tistim, ki bi se odločili za prostovoljno služenje vojaškega roka. Razmišljamo pa o tem, vendar to moramo predebitirati tudi z drugimi resorji, da bi za ta čas mladim, tako fantom in dekletom, ki bi se vključili v prostovoljno služenega vojaškega roka, potekla tudi delovna doba. Na nek način, da bi jim plačevali prispevke, da bi bila to neka druga oblika dela. Menimo, da to naša zakonodaja dovoljuje. Menimo tudi, da bi na takšen način tako med starši kot tudi med mladimi spodbudili interes za prostovoljno služenje vojaškega roka. Zagotovo pa bomo približali tudi obstoječe aktivnosti, kampe, ki jih organizira Slovenska vojska. Tudi v zakonu o obrambi predvidevamo morebitna uvedba še drugih dodatnih vojaških usposabljanj, tako da bi položaj vojaka, pripadnika in pripadnice Slovenske vojske čim bolj približali javnosti in da bi seveda zopet dobili čim več ljudi, ki bi imeli tudi ustrezno znanje o osnovah, tako kot je bilo to nekoč. Hvala. Načelnik. Uvedba naborniškega sistema je politična odločitev, zato pač bo Slovenska vojska spoštovala takšno odločitev, kot bo politika sprejela. Lahko pa bi vse priložnosti povedal, da vabim tudi mlade, da se odzovejo in izkoristijo možnosti, ki jih ponuja prostovoljno služenje vojaškega roka. Prosim. Aleš Kocjan, večer. Navezal bi se na izjave o zaostrenem varnostnem okolju oziroma poslabšanju varnosti. Zdaj, znotraj zavezništva, katerega del je tudi Slovenija, je največ pozornosti obrnjene na tveganja, ki prežijo na zavezništvo z vzhoda. V ta namen so tudi 4 bataljoni pozicionirani na Baltiku, pa naši najpomembnejši zavezniki. Združene države so poslale na vzhod Evrope tako imenovano železno brigado za odvračanje ruskih groženj, pa me zanima, gospod predsednik, kako vi ocenjujete tveganja, torej vzhodne strani zavezništva, glede na to, da ste tudi nedavno imeli priložnost govoriti s predsednikom Putinom? Prvič, Slovenija je relativno varna država, kar absolutnih trditev za nič ni. Pa kolikor je mogoče, ponavljam, je Slovenija varna država. Naloga vseh državnih institucij, vključno z mojo, je, da tako tudi ostane. Drugič, Slovenija ni vojaško ogrožena. Seveda pa, tako kot druge države v Evropski uniji in Zvezi NATO, čuti posledice bolj nepredvidljivih razmer v mednarodni skupnosti. Obstoji konsens, strokovni, politični, da so se varnostne razmere poslabšale. In za to poslabšanje je več razlogov, ne samo razmere na vzhodu Evrope. Slovenija se zavzema za mirno reševanje vseh sporov in se zavzema za to, da bi se krize, ki so se ali se pojavljajo, sproti reševale, politično in po mirni poti, tudi zato, sem kot predsednik republike obiskal nedavno Rusko federacijo. Ne samo zato, da bi tja vodil gospodarsko delegacijo in sklenil pomembne poslovne dogovore. Tudi zato, da bi spodbudil obe strani, Ukrajino in Rusko federacijo, k uveljavitvi Minska 2 in odpravi sankcij ter s tem razbremenitvi mednarodne skupnosti z enim perečim problemom. Tukaj so potem še razmere na Bližnjem vzhodu, razmere v Severni Afriki. Če pogledate torej okolje Evropske unije in Zveze NATO, katere del smo v Sloveniji, vidite
da so se dejansko razmere poslabšale. Vendar, in to bi rad poudaril, tako v Uniji kot v NATO, Slovenija zastopa stališče, da je potrebno, da je nujno storiti vse za to, da bi se po mirni poti počasi, a vendarle dosledno, te krize, ki smo jim zdaj priča, tudi odpravljale. Zgoščevanje kriz bi lahko privedlo do tega, da bi države videle edino rešitev v hitrem in dragem oboroževanju. To ni naš nacionalni interes. To ni naš nacionalni interes. Za Slovenijo je zelo pomembno, da skupaj z drugimi državami, zlasti tistimi, ki mislimo enako, in teh ni malo, ne v Uniji, ne v NATO, po politični in diplomatski poti rešujemo probleme. Slovenija je začela gospodarsko okrevati. Če hočemo, da se to okreva nadaljuje, ne moremo in ne smemo zelo hitro, zelo veliko izdatkov nameniti za vojaško, za posodobitev nacionalnega sistema varnosti, ker bi to terjale neposredno poslabšene mednarodne razmere. In tukaj je še Zahodni Balkan. Območje, ki je bilo, kot sem prej omenil, zadnje, ki se je umirilo, če odmislimo ta hip Ukrajino, v Evropi po padcu Berlinskega zidu. Veste, da se Slovenija zelo veliko ukvarja s tem področjem, da ima glede tega ukvarjanja ugled, ne samo v tem področju in v teh državah, v vseh državah, ampak tudi v mednarodni skupnosti. In tudi nedavno, v pogovorih z črnogorskim zunanjim ministrom, ki je bil tukaj pred nekaj dnevi, sem dejal, da je v našem splošnem interesu, da se pogovarjamo, da umirjamo strasti, da krepimo medsebojno zaupanje. In tudi v pogovoru z predsednikom komisije sem dejal, da je zelo pomembno, da Evropska unija ohrani eno upanje za širitev Evropske unije, pa tudi Zveze NATO, seveda, ampak Evropske unije na ta del, in sem zelo zadovoljen, izkoriščam to priložnost, zato rečem, da je Evropski svet dal pozornost širitvi na Zahodni Balkan. To je z političnega, z geopolitičnega, če hočete, vidika za mir in varnost na našem vzhodu izrednega pomena. Kot pa in s tem končujem, vedno povem, naša zunanja in varnostna politika se začenja pri dobrih odnosih sosedi. Z vsemi štirimi sosedi. Gospod predsednik, če lahko jaz se še navežem oziroma dam pod vprašanje tistemu mojemu vprašanju, morda nisem dovolj jasno vprašal, navezuje se pa na vse to, kar smo zdaj govorili o spremenjenih varnostnih razmerah in tako naprej in seveda o sredstvih. Kako vi kot vrhovni poveljnik, na to sem prej spraševal, kako vi kot vrhovni poveljnik gledate na želje oziroma neke ideje, da bi se število stalne sestave slovenske vojske znižalo iz 7 na 5 tisoč, približne številke. Ne? Ampak že nekaj časa je ta ideja v neuradna kroži, pa me zanima, kako vi gledate na te pomisleke. Jaz sem in ministrico za obrambo in načelnika generalštaba pri mojih obiskih zdaj s poveljniki brigad vedno diskutiral, kakšne so najbolj optimalne možnosti za to, da Slovenija s profesionalno slovensko vojsko najprej in predvsem uspešno brani domovino, ji pomaga na vznoter ob naravnih in drugih nesrečah, sodeluje na vzven v mirovnih operacijah, ampak predvsem skrbi kot vojska za to, da je naša domovina vedno varna, tudi v primeru vojaške ogroženosti. Vedno se bom zanesel na predloge, ki jih bodo po premisleku in strokovno utemeljitvijo dali v ministrstvu in generalštabu. Zaenkrat glede tega ne predlagajo sprememb. Sem pa za spremembe odprt in bi jih skupaj z odborom za obrambo, skupaj z državnim zborom in seveda vlado, vedno bil pripravljen diskutirati, če bi ocenili, da to izboljšuje pripravljenost slovenske vojske. Nič, kar je boljšega, mi ni tukaj. Dobro, hodiš delo, jaz bi imel za gospod ministrico Katič, glede sredstev in deleža BDP. V vodnih besedah ste pojasnili, da je v letu 2016 12 odstotkov več proračuna za vojsko, da to v končni fazi, če pravilno razumem, predstavlja 1,01 odstotka BDP. To je v bistvu
po dolgem obdobju več kot 1% BDP, ker do zdaj so bile ocene nič 94 in tako naprej. A to drži, jaz sem to pravilno razumel. Je to zdaj v bistvu nek pozitivni premik, da smo nad 1%, kar nas še vedno uvršča med države članice NATO z najnič 100% BDP. Ja, če lahko pojasnim samo to, da po teh podatkih, po dodatnih sredstvih smo v letu 2016 zaključili za 1,01% BDP. Potrebno pa je povedati in pozdravljam gospodarsko rast. Ampak gospodarska rast pomeni za obrambne izdatke vedno padanje procentualnega deleža. Zato mi težimo k nominalnem povečanju tudi. NATO pa ima določene metodologije, temu je sedaj odvisno od gospodarske rasti posamezne države, ampak potrebno je preverjati predvsem vse ostale podatke, koliko namenimo za posamezno področje in tukaj, kot sem povedala, večino sredstev še vedno namenjamo za plače in za operativne zmogljivosti, premalo pa za modernizacijo. In če se je bila v letu 2015 in 2016 večina sredstev namenjeni za vzdrževanje, smo sedaj začeli z zagonom modernizacije, z pripravo vseh dokumentov in predvidevam, da bo v letu 2017, predvsem pa potem 18-19, skladno tudi s terminskim načrtom, večina sredstev bila potrebna poleg izboljšanja vseh ostalih pogojev tudi za modernizacijo. Še kakšno vprašanje ali smo s tem zaključili? Prav, hvala lepa. Predsednik, hvala. Hvala ste potrebni status vejaka. Kar izvolite. Ja, pridite, poveljnike. Če lahko prosim vse poveljnike, da naredimo... To je prvi. A naredimo tako v... Še malo bliže. Jaz sem projekt poznice. Prav, srečno. Hvala lepa.